Hvalen Jezus, do veka. Spoštovani gospod Novomašnik Boris, spoštovani njegovi starši, obe sestri, nečakinje, drugo sorodstvo, spoštovana duhovščina, predvsem pa tukajšnji gospod župnik, s svojim kaplanom, duhovnim pomočnikom, dragi bogoslovci, častite sestre, pa vsi dragi navzoči, tukajšnji župljani in drugi romarji. To je dan, ki ga je naredil Gospod, tako pravi psalmist. Če velja to za vsako nedeljo, to je dan, ki ga je naredil Gospod, veselimo se, še posebej to velja za nedeljo nove maše tukaj v Turnišču. Stari pregovor še zmeraj drži. Splača se raztrgati ene podplate, da prideš na novo mašo. To se je zgodilo leta 1929, ko je neki 8-letni deček s svojo teto neporočeno, ki je služila v Bogojini na Farofu, kjer je župnikoval Ivan Baša. Torej, ta deček je s svojo teto bos prihajal skozi iz Bogojine, skozi Filovce, Renkovce, semkaj na novo mašo, ki je daroval gospod Ščap. Njegov mlajši brat je bil potem z menoj v gimnaziji en čas sošolec. In potem se dobro spominjam, torej ta deček sem bil jaz, se dobro spominjam, kako sva s teto skupaj z drugimi verniki smo šli okrog tega milostnega oltarja, da sem dobil podobico. Če bi danes imel to podobico, ki je daroval takrat gospod Ščap, novomašnik, mora biti se starejši spominjate tega imena, ne vem, kaj bi vse dal za tisto novomašno podobico. Takrat namreč tiskarna ni bila tako na višku, da se danes skoraj lahko vsak naredi podobice. Kako dragocena je bila tista podobica novomašna. Res, nisem si raztrgal pod plato, ker sem še v bos, šele tukaj smo se te obil, torej sem dal čeble na roke. Vodilo, glavna misel te pridige je Jezusova beseda iz današnjega evangelija. Kako se glasi? Jezus je rekel takole: žetev je velika, delavce pa malo. Prosite gospoda žetve, da pošle delavcev na svojo žetev. Prekmurci rečemo prazniku 2. julija, to je bliskanje Device Marije, rečemo srpna Marija, srp. Nekoč so želi s srpom, danes delajo to stroji. Srpna Marija nekako odpre žetev. To, da dobro pazimo, žetev v Svetem pismu ne pomeni to, da gremo na polje pa pšenico požanjemo. Žetev v Svetem pismu je sodni dan. V skrivnem razodetju beremo tole, da ima sin človekov v roki srp. In angel pride k njemu, pa reče,
Božji sin, sin človekov, imaš srb, zamahni in požanji, ker je žetev dozorela. Poglejte, požanji in tiste, ki so takrat res v posvečujoče milosti Božji, ki so umrli v stanju milosti, tiste spravi v svojo žitnico. Na desno stran je rekel takrat Jezus apostolu Petru, ko je rekel, vso noč smo lovili ribe, pa nismo nič ujeli. Kaj mu je rekel Jezus Petru? Vrzi mrežo na desno stran, žetev, da bi bili vsi mi na desni strani takrat, ko nam bo Gospod Bog rekel, pridite blagoslovljeni, prejmite kraljestvo, ki vam je pripravljeno od začetka sveta, na desno stran. Poglejte še naprej, če razvijamo to misel, žetev je torej sodni dan in zato si bo prizadeval gospod novomašnik Boris vse življenje, si bo prizadeval za to, da bi vsi prišli takrat na desno stran. Da, na desno stran. Petru je rekel Jezus, odslej boš ribe lovil. Novomašnik, odslej boš ribe lovil. Veste, to moramo vzeti spet v svetopisemskem smislu. Noben človek ni rad, če ga trnek, da ga uloviš. Da ga, poglej, navadni ribiči lovijo ribe zato, da jih potem spečejo pa pojedo. V Svetem pismu pa pomeni morje, pomeni bivališče hudobnih duhov. Torej, naloga novomašnikova je, da bo ljudi potegnil ven iz tega morja, kjer so hudobni duhovi. Ker je rečeno, novo nebo in nova zemlja, morja, morja pa ne bo več. Hudobni duhovi. Če gledamo izvirnik grški, loviti pomeni potegniki nekoga iz morja hudobnih duhov za življenje, ne za smrt. Poglejte, koliko globokih misli imamo v Svetem pismu. Prejšnjo nedeljo smo brali zanimivo. Priglasil se je Jezusu neki mladenič, pa je rekel, Jezus, za teboj bom hodil. Jezus mu takrat ni rekel, dobro došli, pridi, bova dobro jedla pa pila. Ne, kaj mu je rekel? Veš kaj, lisice imajo brloge, ptice gnezda, sin človekov, Božji sin, pa nima kamor bi glavo naslonil. Beseda naslonil, klinej v izvirniku, pomeni klinika, šela naslonil jo je isti izraz na križ. Šela takrat je naslonil glavo na križ. Pa je spet Jezus poklical enega drugega, nekega mladeniča, pa mu je rekel, hodi za menoj. Ta mladenič pa je rekel, pusti me, da grem in pokopljem svojega očeta. Dobro pazimo na to besedo. Oče je bil najbrž bolan, ni bil tako mlad, kakor ta naš oče Borisov. Bolan je bil, to je pa lahko trajalo dolgo bolezen. Jezus pa je pa rekel, veš kaj, pusti duhovno mrtve, naj pokapajo mrtve. Spet tretji se je priglasil Jezusu, pa je spet rekel, Jezus, hodil bom za teboj.
toda dovoli mi prej, da se poslovim od domačih. In kaj mu je rekel Jezus? Vsak, kdor položi roko na plug, danes deca ne vidijo več plugov, ker stroji so. Torej, kdor položi roko na plug, potem lemež, mora gledati naprej, ne nazaj. Kdor položi roko na plug in gleda nazaj, ni sposoben za Božje kraljestvo. Zanimivo, evangelij ne omenja teh treh mladenčev, niti eden ni šel za Jezusom. Lisice imajo svoje priloge, ptice gnezda. Ali ni nekaj povedala tudi babica našemu novomašniku, ko je on razodel, pravi, duhovnik bom šel v bogoslovje, pa malo semenišče. Pa mi je rekla nekaj podobnega. Pazi, dobro pazi, veliko se boš moral učiti, skoraj, kakor bi mu rekla, kot smo slišali v prvem berilu, ne bodo te vedno v naročju nosili. Ste slišali to besedo? V naročju vas bodo nosili. Ne, skoraj tako mu je rekla. Ampak on je z Božjo pomočjo in milostjo vztrajal do današnjega dne in mu želimo naj vztraja tudi do biserne, ne najprej srebrne maše, zlate, biserne in tako dalje. Zdaj pa prvo vprašanje, da ne bom predolg, prvo točka naše pridige je, ali sploh potrebujemo duhovnika. Poglejte, našim dragim bratom ateistom večkrat boljše gre kot nam. Zaletavajo se v cerkev, tudi sedaj, ker jim pač dobro gre. Marsikateri družini, ki živi po Božji volji, pa ima trpljenje pa križ. Ali potrebujemo duhovnika? Ko smo se pripravljali na leto jubilejno 2000, tri leta smo se pripravljali, tri. Prvo leto, 97, je bilo posvečeno komu? Jezusu Kristusu. Jezus Kristus danes, včeraj in naprej. Drugo leto, 98, je bilo posvečeno Svetemu Duhu, ki gradi cerkev. In tretje leto, 1999, je pa bilo posvečeno Bogu Očetu. In misleci so prerokovali jubilejno leto 2000 ali 21. stoletje bo zelo religiozno, zelo versko, ali pa ga sploh ne bo. Zdi se, 13 let je že od tega, da za našo drago Slovenijo to ne velja. Prerokovali so, 21. stoletju bodo cerkve polne, kakor danes tukaj. Pred spovednico bodo stale cele vrste in čakale na spoved. Novomavšnikov bo veliko. Poglejte, zdi se, da se to ni izpolnilo. In vendar, en novomašnik lahko reši veliko. Božja računica je drugače kot naša, drugačna. Jezus sam je rekel, mi bi rekli, da je bil slab račun, slab matematik. On je rekel, če kdo ima 100 ovc, pa gre za eno izgubljeno, gre, pa pusti 99, pa gre za izgubljeno. Slab matematik Jezus. Da mu je ena več vredna kot pa tiste 99, ki lahko volkovi požro.
Poglejte, in vendar, tudi en novomašnik, ne vem, če vse škofejske, v Sloveniji vse škofije imajo vsaj enega, lahko veliko naredi. Zato bodimo hvaležni tudi za enega. Duhovnikova služba. Na prvem mestu je oznanjevanje evangelija, Božje besede. Poglejte, čeprav sem, nisem več mlad, čeprav v 92. letu življenja, si za vsako nedeljo sproti napišem pridigo, da se ne ponavljam. Torej, prva dolžnost duhovnikov je, da oznanja Božjo besedo. Namreč vera je iz oznanila. Nam so rekli v bogoslovju tole, pravi, kdaj se začneš pripravljati na nedeljsko pridigo? Pravi, takrat, ko se prižnice greš dol. Torej, jaz bi se zdaj moral pripravljati že za prihodnjo nedeljo, 14. ko bom pridigal zlatomašnik v Bogojini. Torej, priprava. Koliko stane duhovniku, da si pridigo se stavi? Kajti, kakor pravi koncil, naše oznanjevanje ne sme biti suhoparno, ampak moramo evangeljsko resnico prilagoditi času. Oznanjevanje, potem delitev zakramentov, tudi bolniškega maziljenja, spovednica, to je duhovnikova služba. In zdaj pa še, veste, navadno pridigari potem nekaj prosijo novomašnika, češ to in to. Kaj pa je naše voščilo novomašniku? Najprej vam moram povedati, kaj mu je napisal škof, doktor Peter Štumpf. Takole pravi, v tej družini boste lahko to brali. Dragi Boris, poglejte, kako je to osebno, dragi Boris, on bi lahko napisal gospod Boris Kučko, Nedeljica in tako dalje. On pa lepo osebno pravi, dragi Boris, gospod ti je že v zibelko položil mnogo darov, ki jih boš dajal na voljo ljudem tudi se kako drugo za duhovništvo primerno dejavnostjo. In to je pokazal že kot bogoslovec, kot diakon, je pokazal to Boris. Namreč napisal je knjižico z naslovom Vzhajajoča Zarja. Kdo je ta Zarja, ki vzhaja? V visokem pesmu beremo, kdo je ta, ki se dviga kakor zarja, lepa kakor luna, čista kakor sonce. Cerkev to navbrača na devico Marijo. On je obdelal, gospod Boris, v tej knjižici obleke turniške Marije. Obdelal je 17 oblek milostne podobe turniške, ohranjene so od sredine 18. stoletja, to se pravi okrog let 1750. Lepo gledajmo, kako oblačilo belo in pogledajmo obraz Marijin, umetnik. Marijin obraz je, Jezusov obraz je podoben Marijino obrazu, lepo gledajte. Veste, umetnik je moral dati dušo, imel je torej krščansko dušo. V vsak, zakaj so umetnine stare tako lepe? Ker so bili umetniki verski, verni, svojo dušo so vtisnili v kipe.
Potem je tam napisana pesem, stara narodna ljudska pesem, v Törjanskoj fari ena cerkev stoji. V njoj se Marijin oltarček blešči. To je zares podoba nebes. Ponavljam, v Törjanskoj fari ena cerkev stoji. V njoj se Marijin oltarček blešči. Lepo je zmalani, z rožami venčani, to je zares podoba nebes. Tudi to je napisal Boris v tej knjižici. Kapela v Nedelici, kjer je rojen, Marija pomočnica, tukaj pa Marija v nebo vzeta. V dobrih rokah je novomašnik, v Marijinih rokah. Če tudi ga ne bodo vedno, kot smo slišali v prvem berilu, nosili v naročju, takrat naj se spomni Jezusove besede. Če so mene poslušali, bodo tudi vas poslušali. In pa Jezusovo besedo, jaz sem s teboj, ne boj se. Za geslo si je izbral, kot ste lahko videli na podobici, velike reči mi je storil vsemogočni, njegovo ime je sveto, magnifikant. Kadarkoli pri večernicah to recitiram, to Marijino hvalnico, mi pride na misel iz bogoslovija. Nedelja v mesto Sombotel, nedelja. Popovdne, katedrala je prazna. Bogoslovci pa smo se vadili melodijo, ker več melodij moja duša poveličuje. In smo v koretlju z, ne s mitro, ampak z rdečim črnim biretom, koretlo, šli v sprevodu v katedralo in smo tam prepevali Magnificat anima mea dominum, moja duša povlečuje gospoda. Starši, tukaj navzoči in dve sestri, starejši, sta izbrali ime otroku, ki se je rodil, ime Boris. Takole pravi on sam, Boris. Starši in dve starejši sestri sta mi izbrali ime po svetniškem, svetem, bolgarskem knezu Borisu. Boris Mihajl, bolgarski kralj. Od 852 do 884. Krst je sprejel 864. Za botra mu je bil bizantinski cesar Mihael. Zato je imel dve imeni. Boris Mihael. Papež Nikolaj I. mu je poslal misionarje. In ta Boris je sprejel v zavetje učence svetega Metoda. Umrl je 2. maja 907. Da ne bom predolg, Devica Marija, tukaj v nebo vzeta, v Nedelici pomočnica in tvoj krstni zavetnik, zavetnik Boris, sveti Boris Mihajl, na tvojo svečeniško pot svoj blagoslov ti daj, Gospod. Amen, tako bodi.